V Notranjskem muzeju Postojna vabijo na razstavo, ob ogledu katere bodo zagotovo uživale vse generacije. Na poletno muzejsko noč so namreč odprli razstavo Marjana Mančka, ki od leta 1981 živi in ustvarja v Selščku na Menišiji. Na razstavi Humor plus satira Marjan Manček, Mračen Kajman so predstavljene karikature, ilustracije, stripi, risani filmi in drugo iz njegovega bogatega ustvarjalnega opusa. Do ideje za to razstavo je v bistvu prišlo ob razstavi Cerkniški karneval, fenomen in tradicija, kjer smo tudi razstavili nekaj pač del oziroma dve sceni iz animiranega filma o hribcih avtorja Marjana Mančka. In tudi kot vemo, ne, hribci, ki nastopajo kot liki na karnevalu, so pač povzeti po njegovih stripovskih junakih. Ravno hribci kremeniti so eni najbolj popularnih Mančkovih junakov. So pa to prazgodovinski liki, ki imajo podobne, ki se znajdejo v podobnih medčloveških odnosih, kakor jih imamo mi. Pa je v hribcih in ostalih delih čutiti navdih bivanja na Menišiji? Vsekakor je v njegovih delih prisotno to lokalno izročilo, kot tudi kolektivni spomin tako imenovanih hribcev, ne, kot imenujejo Cerkničani prebivalce v hribovitih naseljih. In seveda tudi tradicija Vesnanov, to je članov kluba Vesna, ki so jo na Dunaju ustanovili leta 1903. Mančkov sorojak Maksim Gaspari, Hinko Smrekar in drugi. Poleg hribcev kremenitih so tu še modri medvedek, cufek, medvedek Brundo, putka Trutka in ostala pisana druščina, ki naše najmlajše spremljajo v otroštvu. Tu je še bogata zbirka ilustracij. Opus obsega več kot 200 knjig. Med drugim so podobo dobili Bedan Pet, Mojca Pokrajculja in Peter Klepec. Kdo pa je najbolj priljubljen? Kaj avtorju povedo ljubitelji njegovega dela? To je odvisno, s kom se srečam, ne? Na neki razstavi v Mariboru je prišel do mene študent, ki je rekel, da se je ko se je pelil s družino mimo Višnje gore, je moral iti pogledati to Višnjo goro ravno zaradi moje kozlovske sodbe v Višnji gori. Ne? To se pravi, njemu je to bilo blizu. Potem nek drug ilustrator je rekel, meni je bila najbolj všeč Kresna noč, pa recimo tam pač neka ilustracija zelo natančna. Nekateri me pa ali Peden Peda ali pa hribci tako zelo različno dojemajo, pač tudi jaz sam te moje otroke. Včasih je mi bližji eden, včasih drugi, tako. Manček je vdihnil podobo tudi pastirčku Jakobu in zmaju iz Postojnske jame. Ja, to je na pobudo Srečka Šajna iz Postojnske jame. Mi je naprosil, da sem naredil v torbarju to, oziroma v torbarih, ne, in o tem postojnskem zmaju to slikanico, ampak s Postojno sem se pa že prej srečal kot vojak, ki sem tu služil in sem potem imel pred 48 leti to svojo prvo samostojno razstavo Vojakov svet v domu Jela, to zraven tega današnjega muzeja. Dela Mančka so sicer znana po pronicljivem humorju. Ta pretanjeni humor in satira sta nekako njegov znak, ki podpisuje ta njegove karikature, knjižne ilustracije, stripe, animirane filme in pač še druge stvari, s katerimi se ukvarja. Na razstavi v Notranjskem muzeju Postojna si lahko ogledamo tudi izbor del zadnjega leta. Ja, v teh koronskih časih je bilo posvečeno vsaj te karikature, ko sem jih naredil, ustvaril prostovoljno za to en portal RTV-ja, ne, ki je na pobudo Marka Kočevarja, ki me je spodbudil, da sem nekaj narisal za ta namen. Potem pa še neka gospa zdravnica iz Celja me je pozvala, da sem tudi nekaj pripomoček v stripu naredil, kako naj bi pacient prišel v zdravniku in v teh časih se obnašal. To je bil en tak prispevek moj prostovoljni v tem času za,
za humor in recimo tudi satiro. Hribci nimajo zaston naziva Kremeniti. Sedaj si jih lahko ogledate v Notranjskem muzeju Postojna, kmalu pa bodo oživeli še na nov način. Ja, naslednji projekt je v bistvu bolj lokalnega značaja, ki bo ti mozaičari z Rakeka delali večji mozaik v Begnah hribce na po medvedovih stopinjah na ta način. To je tak večja zadeva. Razstava bo na ogled vse do 21. septembra.